Na koprski Bonifiki je potekal še pokalni finale pri članih med Olimpijo in nogometaši Domžal. Oboji so že imeli zagotovljeno mesto v Evropi, tokrat pa je bil to dvoboj med tretjo in četrto vršeno ekipo v državnem prvenstvu. Domžalčani so prišli do finala brez večjih težav, medtem ko je Olimpija v polfinalu premagala večnega tekmeca Maribor in prišla do finala, tokrat pa se je bolje začel za Domžale, ki so stresle prečko. Majer je podal pred vrata, žoga pa je končala celo v okvirju vrat. Prvi napad tudi za Ljubljančane, poskus daleč ne najbolj natančen. No, napad za Rumene, tokrat je prišel do žoge Birer, ki je meril daleč, ampak izkazal se je Vodišek in žogo brez večjih težav tudi uspel ujeti. Napad Olimpije po levi strani, Abas s povratno žogo za Miškiča, ki je streljal oddaleč, ampak izkazal se je Milič, ki je žogo pograbil svoje naročje. Še napad za Ljubljančane v koncu prvega polčasa, podaja na drugo vratnico Krecuja, Pinko z glavo nekoliko čez gol in končalo se je neodločeno nič proti nič. Drugi polčas in v 10. minuti nadaljevanja tale prekršek Krecuja za še drugi rumeni karton na tekmi in z igralcem manje Olimpija odigrala zadnji del tekme. Izključen je bil Krecu, tako je dobil rdeči karton in 35 minut v drugem delu Olimpija imela samo 10 nogometašev na igrišču. Domžalčani so zabili gol po dobri uri igre, ko je najvišji skočil Gabr Dobrovoljci in zadel za prednost Domžal 1-0. Veselje Dobrovoljca, najvišje skočil pred vrati Olimpije in takole premagal Vodiška za prednost rumenih. Do konca tekme še nekaj napadov, daleč Majer, nekoliko mimo vrat Olimpije in še nevaren protinapad v samem zaključku tekme. Pred vrati je bil sam Elvis Bratanović, se ustavil in prišel do zaključka, kot preslabo, da bi premagal Roka Vodiška in pa še zadnji pritisk Olimpije, ki ni prinesel pravih strelov. Tole je bil prekršek nad vratarjem Miličem, kasneje pa je Mitrović dobil še rdeči karton v tej vroči na peti tekmi in vredni finala. Na koncu zmaga Domžal z minimalnih 1-0 in veliko slavje po letu 2011, ko so Domžalčani prvič v svoji zgodovini osvojili pokal Slovenije, tokrat drugič in na koncu je odločil gol Dobrovoljca po kotu, po podaji Majerja je največje skočil Gabr. Dobrovoljci in zadev za končni rezultat tekme. Zadnje dejanje letošnje sezone, Domžale Olimpija 1-0.